Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Tokratni oddaji se bomo sprehodili skozi bogato 40-letno zgodovino Varstveno-delovnega centra Zasavje, ampak preden kaj več o tem povemo, tudi pokažemo s lepimi fotografijami, kako je vse izgledalo na slovesnosti, pa z direktorico, doktorico Špelo Režun. Špelo Žujo. Pozdravljen. Par besed osnovnih informacij o samem Varstveno-delovnem centru danes. Koliko vas je zaposlenih, koliko uporabnikov imate, pa tudi na kakšen način se sploh financirate, da povežete mesec z mesecom ali pa leto z letom. Trenutno je v naš Varstveno-delovni center vključenih 150 uporabnikov iz 5 zasavskih občin, tukaj štejem tudi Litijo, pa Šmartno pri Litiji zraven. Podpira jih pri smiselnem, vključujočem, bom rekla, socialnem, delovnem življenju 56 zaposlenih in sicer v 4 različnih storitvah in programih. Temeljni program je ta dnevni program, s katerim je Varstveno-delovni center pred 40 leti v okviru delavnic pod posebnimi pogoji tudi začel. To je storitev vodenja varstva in zaposlitve pod posebnimi pogoji. Od 8, kako od 6? Dejansko od pol 7 prvi uporabniki prihajajo, pa potem je organizirano tudi dežurstvo do pol 4, tako da okvirno je pa od 7 do 3 ta storitev poteka, v dopoldanskem času med delovnimi dnevi. Potem druga storitev, ki se je razvila in začela izvajati v VDC Zasavje leta 2009, ko se je prenovila v tej prenovljeni hiši, ki je bila nekoč takšna, ki je bila tukaj, ko se je pač osnovna dejavnost dnevna preselila v ta VDC, se je tukaj v letu 2009, 1. aprila, odprla prva bivalna enota v Zasavju in to je storitev institucionalnega varstva, se sicer reče, sam pa nam je ta storitev dejansko bivanje v skupnosti, v majhnih hiših, v majhnih skupinih, ne gre za neke velike domove, zavode, kar je zelo pomembno, da imajo uporabniki možnosti te domačnosti. Kaj to pomeni? Na šiht pridejo v Varstveno-delovni center? Tu ali pa v Litijo, ker imamo tudi Litijo od leta 2018. Spijo, popoldne preživljajo? Pa tukaj kot doma, kot mi v hišah. Zdaj imamo še z novim letom še stanovanje, še eno hiša je bila potem kupljena leta 2017. Ena skupina uporabnikov, ki so pa starejši oziroma potrebujejo več podpore v življenju, pa so v mansardi Varstveno-delovnega centra se je oblikovala skupina v letu 2014-2015. Mimogrede, Špela, so tu, kjer živijo, tudi poparčkani nekateri? Jim je to omogočeno? Seveda, če pride do tega, da bi dva uporabnica, stanovalca, stanovalka rada živela skupaj, jim to omogočimo, poskrbimo, da ima soba ustrezno tudi postelje, tako kot si želita. In do sedaj je bilo že kar nekaj takšnih parov. Pa smo jih potem skupaj živeli, če pa pride potem do kakršnih koli problemov, pa tudi rešujemo tako, da grejo spet potem v svoje sobe oziroma tudi druge hiše. Ni pa nikoli brez zaposlenih, ta stavba, ne? Ne, v bistvu en zaposlen po noči pokriva pač 2 hiše, zdaj bo še stanovanje, na tem delu pa en zaposlen, tako da imamo 2 nočna, trenutno glede na 33, mislim, da že s ponedeljkom pa 35 vključenih uporabnikov v storitev bivanja, bom rekla. Institucionalnega varstva, ker bi se ta storitev sistemsko nujno morala preoblikovati. In tudi kuhajo, skuhano dobijo ali si kuhajo lahko tudi sami? Kosila so glede na zelo nizek kadrovski normativ skuhana od zunaj, se pravi kot storitev javnega naročila izvedena, medtem ko večerje in pa zajtrke si pa pripravljajo s pomočjo zaposlenih sami. Je še kaj, kar bi bilo pomembno povedati, zdaj ta dejavnost? Se pravi, dnevna dejavnost, potem je bivanje. Že dolgo časa imamo poleg vsega še en dnevni program, to je program socialna vključenost,
kamor je pa vključenih 15 uporabnikov, ki nimajo statusa po zakonu o socialnem vključevanju invalidov, ki omogoča uporabnikom, da se vključijo v to storitev vodenja varstva pa zaposlitve, ampak imajo odločbo o nezaposljivosti. Tako da izvajamo še ta program. Od leta 2022 pa še podporne storitve socialnega vključevanja, kar pomeni, da uporabniki lahko bivajo sami, neodvisno, s podporo v najemniških stanovanjih. O tem smo že snemali oddajo. Ja, o tem smo snemali oddajo, zaradi tega, ker smo tudi skupaj z VDC Polž Maribor pred to sistemsko rešitvijo, preden je prišel vstopil pravilnik v veljavo, mi izvajali ta pilotni projekt pod okriljem VDC Polž Maribor S teboj lahko, kjer smo te storitve preizkusili in tudi postavili neke temelje potem za ta pravilnik, ki sicer ni čisto tak, kot bi si želeli, tako da je zdaj tudi akcija, da bi se osnovne stvari, da bi bil bolj naravnan na uporabnike, da bi tisti uporabniki, ki živijo sami, lahko imeli več ur, ker zdaj imajo lahko samo maksimalno 5 ur na teden, da bo prišlo to do vsaj do meje osebne asistence, to je pa 30 ur na teden, kar bi omogočilo tem 7 uporabnikom, ki sedaj že bivajo v najemniških stanovanjih, da lahko res vsi tudi ostanejo v skupnosti, ne pa, da se jim je treba potem priseljevati naprej v te bivalne skupine, kamor si niti ne želijo, ker si želijo tega neodvisnega življenja. Stanovanje pa dovolj na voljo v tem zasavskem prostoru, ne? Ne, to je tudi ena izmed problematik, ko jih vsako leto naslavljamo in ko pišemo, letna poročila, ko delamo načrte za naprej, ko delamo okrogle mize, da pač potrebujemo tudi primerna stanovanja, da bojo lahko uporabniki šli v ta neodvisno življenje s podporo. Poleg podporne mreže, ki je pa delno laična, delno jo pa lahko pokrivajo zaposleni. Upam, da so tu zaobjeta tudi tista obljubljena stanovanja, ki jih naj bi bilo do konca mandata, tam okrog 5000, ne? Jaz upam in verjamem, tudi v dogovorih smo v Zasavju, vedo, da ta stanovanja bomo v prihodnosti še potrebovali, tako jaz verjamem, da se bojo našle rešitve. Nič še niso o financiranju, verjetno vse to stane, ne samo za plačo, ampak tudi za samo oskrbo uporabnikov. Tako je, vsaka izmed teh storitev, programov, ko sem navedla, se financira malo drugače, ne. Ta temeljna storitev vodenja varstva pa zaposlitve je financirana direktno iz proračuna Republike Slovenije, pristojno ministrstvo sedaj, Ministrstvo za solidarno prihodnost. Minister Maljevac. Ja, tako, in ta storitev dejansko obsega vse, materialne stroške in storitve od prevoza uporabnikov v VDC do toplega obroka, pač vzdrževanje stavbe, v kateri so vse aktivnosti, ki potekajo, kader, tako strokovni kot podporne osebe, ki so zraven v VDC-ju, mentorji, ki pomagajo, tako da ta storitev zaobsega vse to in je za uporabnike povsem brezplačna. Medtem ko bivanje, pa uporabniki doplačujejo svojega nadomestila za invalidnost, pa dodatka za pomoč in postrežbe, ostane jim meja socialne varnosti, ki je trenutno nekaj okrog 130 €. Da imajo za kavo in ja, tako, pa za oblačila, pa to, ker za vse ostalo je bivalni poskrbljeno. Uporabniki, ki pač nimajo dovolj teh sredstev, večina je to, pa jim doplačuje občina, s katero v osnovi prihajajo. Tako da za to storitev imamo tudi pridobljeno zdravstvo, tako da imamo tudi zdravstveni kader v enotah bivanja za zdravstveno nego in to je pa financirano strani ZZZS-ja. Tako da tako je pokrita ta storitev. Potem imamo program socialne vključenosti, ki se financira iz direktorata za invalide na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve, se pravi drug minister, in še te podporne storitve po zakonu o socialnem vključevanju invalidov, ki so pa tudi financirane proračunsko, vendar z Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Vem, da si tudi ekonomistka, ampak jaz, ko pa nisem, pa zame je tole zelo vse skupaj zakomplicirano, tako kot je marsikaj v tej naši sicer lepi domovini, ko bi bilo lahko narejeno bolj enostavno, Ja. Papirologija, pravne zadeve,
da na pol umreš, ne, preden se prebiješ do konca. Ja, zakompliciran sistem imamo, lahko bi ga poenostavili in to bi bilo lažje tako z, rekla, pristojno ministrstvo, kar bi lažje storitve tudi in tudi samo financiranje evalviral, spremljal. Dejansko bi bile zadeve veliko bolj transparentne, če bi bile poenotene, ne bi prišli do takih diskriminacij uporabnikov, kot prihaja sedaj, ko glede na to, skozi kateri zakon vstopajo, katero storitev se odločajo oziroma se imajo možnost odločajo, zaradi tega, ker tisti, ki ostanejo brez svojcev, pač so vključeni v storitve, ki so na voljo in prihaja res do zelo velikih neenakosti v samem financiranju posameznega uporabnika strani države, ne? In tudi potem v posameznih storitvah, ne? Ker nimamo nekih standardov kakovosti, ki bi veljali za storitve, ki bi se preverjali, razen če si sam do sebe tako strog pa dosleden, kot smo tudi v Zasavskem VDC-ju, da dejansko to redno preverjamo, tudi strani zunanjih organizacij za presojo kakovosti in se tudi na ta način lahko popravljamo, izboljšujemo tam, kjer vidimo, da so naše šibke točke. No, še eno zadevo, preden se dotakneva tistih spornega financiranja oziroma vprašljivega. Če se nekomu, ki je v domu starejših, recimo, ne, zgodi, ne vem, kakšna nesreča, prometna nesreča, je pa kakšna hujša operacija, ne, po posegu v bolnišnici, ne, se vrne v tisto ustanovo, kjer pa so zdravstveno usposobljeni, ne, da lahko poskrbijo za njega. Zdaj, verjetno se pa kaj takšnega podobnega zgodi tudi v vašem varstvenem delovnem centru, ne, preko 150 vas je, ne, je uporabnikov. In huda operacija, in vemo, kako hitro odpuščajo iz bolnišnic zdaj, ne, še ne dobro rehabilitiranega, ne, in ga dobite vi, ne. Kar težava, verjetno, ne. Ja, velik problem je v tem, ne, da so zdravstvene kompetence so zelo strogo določene, ne. In glede na to, kaj pač nam pripada, glede na organizacijo, v kateri delujemo, bom rekla, to po formalni plati ne zadostuje, da bi lahko vsi naši zaposleni, potem uporabnika s takšnimi pa takšnimi težavami, bom rekla, oskrbeli v skladu z vsemi standardi, ki pač veljajo na področju zdravstva, ne. Čisti iz človeškega vidika, bom rekla, vsi naši zaposleni še kako radi poskrbijo za uporabnike. Tudi paliative smo imeli v zadnjih 2 letih in dejansko bi lahko zaposleni zavrnili glede na kompetence, delovno mesto, ki jih imajo, ker pač niso vsi zdravstveniki, to so le 4, ne. Vendar do tega ni prišlo, smo se skupaj dogovorili, tudi doktor, ko je prišel k nam, je rekel, gledajte, se če bi bilo doma, bi tudi je pač to humano. Nismo zdravstveno usposobljeni. Ja, vendar se presoja, ne. Po drugi strani smo pa javni zavod, imamo določena potrebno pravila, da jim sledimo, tako da si mir na meji kot direktor, kaj boš naredil z vidika človeške plati, kaj pa z vidika tistega, da dejansko lahko odgovarjaš za nekaj, kar ni v skladu s temi dogovorjenimi pravili, ki pa seveda se lahko spremenijo, saj smo jih postavili ljudje, ne. Ja, tako da kar težava. Upam, da bojo tudi to zadevo rešili. Ja, opozarjamo na to, tako da... Upam, da se bo rešilo tudi financiranje na sami slovesnosti, ki je bila res čudovita. Potem bodo naši gledalci lahko videli tudi nekaj fotografij iz slovesnosti ob 40-letnici delovanja. Sicer ni bilo govora, ampak si pa nakazala, da se zna zgoditi, da bo letošnje leto zelo katastrofalno, kar se tiče financiranja, naj bi zmanjkalo saj samo v vašem varstvenem delovnem centru več kot 400 000 evrov. To pa lahko pomeni, da kar zaprete trgovino, ne, v narekovajih. Ampak tako kot je pri nas ponavadi, vedno potem slišimo, ja, narobe smo bili razumljeni, ne. Zdaj, kaj je zdaj na tem? Boste prišli do tega denarja ali ne? Jaz verjamem, da bomo, no. Ampak to ne, da bi bil dodaten denar. Tisto, kar je bilo lansko leto, ne?
tisto, kar je bilo lansko leto, sigurno potrebujemo, s tem, da je potrebno povedati, da se bojo plače v skladu z dogovori s sindikatom tudi julija povišale, regres naj bi se povišal, tako da je pač potrebno poštevati vse to, zaradi tega, ker mi moramo zakonsko izvajati vse tisto, kar imamo zapisano v pravilnikih in zakonodaj, ministrstvo pa mora pač zagotoviti ustrezna sredstva, da mi lahko to izvajamo. In jaz verjamem, da bo to zagotovljeno, tudi zagotovili so nam, da bo do tega res prišlo. Zdaj? Ja. Ampak kateri del bi pa zmanjkal, če tega denarja ne bo? Če tega denarja ne bi Govorimo o 440, ampak to samo za ta varstveno delovni center. V bistvu to je za storitev, ko sem razlagala, za vodenje, varstvo, pa zaposlitev pod posebnimi pogoji, to je na nivoju, bom rekla, države cirka 15 milijonov za vseh 34 VDC-jev, smo tudi zbrali podatke. Vendar se je... Kar je mimo grede za dve tiste stavbe, ne, na Litijski, ne? Tako je, ne. Če primerjamo s celotnim proračunom, ki je 16,2 milijardi, lahko primerjamo, pa vidimo, kaj dobimo ven. No. Sam ne bi rada za nazaj, vesela sem, da so se na ministrstvi, pač, da se zavedajo tega problema in so takoj pristopili tudi, k reševanju. In jutri imamo tudi vsi direktorji sestanek. K reševanju, ne? Ja. Ampak kaj, so zdaj spali? Vse verjetno so za to težavo vedeli že tudi prej. To jaz ne razumem včasih. To težko rečem, zato ker me ni bilo zraven, ne, in mene je politika včasih zelo težko razumljiva, tako da se ne bi rada vanjo upletala. Ja, nisem in tudi upam, da me nikoli ne bo kaj potegnil, da bi bila. Čeprav včasih te vleče, ne, da bi kakšno stvar rešila. Z vidika tega, da bi lahko kaj spremenila, ker mi marsikaj reče, da to lahko sam jaz verjamem, da lahko kot nek neodvisen strokovnjak, ki spoštuje, bom rekla, tudi politike, tisti, ki nam na pošten način, bom rekla, pomagajo, ki se res potrudijo, bom rekla, z neko delovno, socialno vključenost Slovencev, bom rekla, ki dejansko potrebujejo podporo v svojem življenju, da so lahko vključeni v družbo. Pa bom rekla, in tudi skozi zgodovino se je videlo na sami, bom rekla, osrednji prireditvi, da smo podelili priznanja oziroma zahvale ministrom iz različnih vlad, ki so naredili konkretna dejanja, bom rekla, da naši uporabniki imajo bolj smiselno življenje, da so nekako iz tiste izključenosti pred 40 leti prišli do večje vključenosti. In jaz verjamem, da bomo z nekim konsenzom in razumevanjem šli naprej tudi v tej smeri. No. Zdaj, midva tole snema v četrtek je, jutri, torej v petek, pa naj bi bil ta sestanek, glede na sneženje, ki je napovedano, bo šlo to pa nam zdaj omogoča ta elektronska sodobna komunikacija preko te komunikacije nadaljavo, čeprav tako uči, ne moreš nekoga pogledati pa mu razbrati, ali ti je prisluhnil ali ne, ampak si optimist, bodo tistih 440 evrov prišli nazaj? Ja, sem optimist in optimist sem tudi, da če bomo rekla vsi zavodi oziroma organizacije, bom rekla, tako koncesionari kot javni zavodi, tako VDC, ker večinoma se govori o VDC-jih, vendar storitev vodenja, varstva in zaposlitve izvajajo tudi CODV-ji in centri po pridobljeni možganski poškodbi, tako da gre za več različnih organizacij, spet neka komplikacija, kar je spravno, da bi lahko vsi centri za vključevanje, pa se pol naprej storitve določale, samo no, tako da verjamem, da bo. Če pa ne bo, kaj to pomeni? Sej, bo, ampak recimo, če ne bi bilo. Ja, če ne bi bilo, potem pa mi te storitve lahko izvajamo samo še 2 meseca, ne? Ker za to, ki je pač trenutno namenjenega denarja. Ne? Ker ta denar je namenjen tudi za prevoze? Ja, za prevoze, za prehrano, dejansko, da je ogrevan prostor, da imamo svetlo, da voda teče, vse tisto, kar je za funkcioniranje. Ne? In za 2 meseca je? Ja, sam dejansko je tudi, če pogledamo po internetu, je bila v petek, 12. je bila dopisna seja vlade
in iz tistega je že razviden, da je, mislim, da skupaj iz dveh postavk cirka 10,3 milijone že prerasporejeni. Tako da nam manjka več veliko. No, tako da bo, ne. Ja, tako da jaz verjamem in tudi jutri mislim, da bojo to pojasnili na kak način, kako da nas ne bo strah, če bomo slučajno nova izhodišča dobili, pa mogoče ne bojo čistko, ko je. Bomo pa tudi direktorji, ker pač jaz sem vodja sekcije direktorjev slovenskih, bom rekla, z področja VDC, CODV, pa tole centri po pridobljeni možganski poškodbi. Smo se tudi skupaj dogovorili, da uravnoteženih poslovnih izidov ne bomo delali, dokler pač sredstev ne bo dovolj. Pač bomo začasne naredili, mogoče za polovico leta 9 mesecev. Če pa ne bo pa štrajk, ne? Ja, ne moramo naših uporabnikov pustiti, ne, tako da to imamo, ne, smo malo, je razlika, če pač pa nam tudi bivajo. Ja, tako da jaz verjamem, da denar bo, no. No, tam na tiste leseni sliki, ne, če se ne motim, ne, sta pa podobljeni ti in tvoja predhodnica na direktorskem mestu, ko je bila še takšna stavba, ne, tvoja mami, Ani Režun. In zdaj jabolko ni padlo daleč od drevesa, ne? Ja, kot kaže, res ne, tako da... Je ponosna na te, ne? Je ponosna... Ti pa na njo, ne? Ja, sigurno. Pa tudi vesela sem, da sem, bom rekla, ugriznila v to jabolko in postala direktorica, zato ker sem imela sama sabo kar nekaj težav, da bi pač prevzela vodenje v organizaciji, kjer je pač prej bila direktorica mami. Sam mislim, da je prav in ta 2 mandata sem pošteno oddelala oziroma bom še do naslednjega leta. Tako da... Ja, kaj pa potem? Nov mandat? Bomo videli, no. Tako da, ja, tako da to ne bom nič napovedovala, no. Rekla sem že prvič, ko sem bila, dokler bom imela energijo, voljo, pa videla vsem tem smislu, da res lahko nekaj pripomoram, potem to bom, nikoli pa ne bom sam direktor, zaradi tega, da bom pač direktor, pa bom preživela do penziona, ne. No in tudi ta prireditev ni bila samo prireditev, o kateri govorim, ki se je zgodila v polni dvorani, športni dvorani v Zagorju, kjer so se zbrali tako ugledni gostje, predvsem pa obiskovalci, taki, ki se tako ali drugače srečujemo z uporabniki po službeni dolžnosti, pa tudi taki, ki jih imamo v srcih. In kar je bilo najlepše, ne, brez govorov, ne, mogoče 2 kratka, to, da vse, kar smo tam spremljali, je bil plod vsega tega, kar zmorete tako uporabniki, kot zaposleni v varstveno-delovnem centru. Mislim, čudovito je bilo, ne. Mislim, da smo bili vsi solznih oči. Ja, prireditev je res dosegla namen, da smo prikazali tudi zgodbo uporabnika, kako v nekem pričakovanju, ko prideš na svet, da boš enak, da boš enakovreden, da boš lahko plesal svoj ples življenja, prideš do tega, da na koncu niti ne veš, zakaj si izključen, zakaj si drugačen, če smo pač vsi ljudje drugačni, no. In tukaj sem res hvaležna, bom rekla še mojim sodelavcem, ko smo skupaj najbolj oblikovali to prireditev, to je Martin Malec, ki je tudi odpel to prvo pesem. Mislim, če so ga slišali kakšni glasbeni kolegi, potem je pred njim glasbena kariera. Ker je on zelo nas dober šofer, pa zdaj v kuhinji tudi rad pomaga. No, pa še poje fajn, ne? Ja, tako da pa nam so dejansko zaposleni multipraktiki. Pa tako težko solo pesem, mislim. Ja. Res, ja, res je bila, no. In potem Kim Keren Kukovič, ki si jo delimo z glasbeno šolo Trbovlje, polovico zaposlena pri nas, polovico pri njih, tako da je vse te plesalce, vse te plesne točke naštudirala, ne. In pa Tjaša, ki je povezala pa vse, kar je bilo glede petja, tudi z osnovno šolo Zagorje, Ivan Skvarča, pa z vrtcem. Pa tisto čudovito branje besedil, ne. Ja, to nam je pa tudi omogočilo. Ja, uporabniki so lepo prebrali, so šli na radio in tukaj se tudi je zahvala Radio KUM Trbovlje, da so nam omogočili te posnetke, da so bili res dosti kakovostni za predvajanje. Pa potem projekt Miss Slovenija, ko nam je pomagal pri celotni organizaciji,
pa Big Band zraven, Ja. pa Zavod za šport za gorje, da so res do ponoči smo prejšnji večer, pa potem tudi naslednje pred zjutraj, neko je bila prejšnji so še treningi, tako da res veliko število ljudi je bilo vključeni in smo hvaležni, da se je na koncu tako vse lepo izteklo. In niso vsi po koncu prireditve obiskovalci kar šli skozi vhodna vrata, ampak so se podružili, jaz ne vem, jaz sem bil vesel teh objemov, ne? Pa tudi Edvina se spomnim, je rekel, veš, jaz sem začel pa končal, ne? Kaj pa? Ja. Bral sem, jaz sem razmišljal, kdo to bere, ne? Ampak res čudovito je bilo, ne? Ja, in tudi na koncu Nuša Darenda in vse skupaj, kar je bilo to, pač tudi njen mož, pa vse so bile luči ozvočene, tako da dejansko je vse štimalo nulo, no. Pa In smo same pohvale, ne? Ja, in prvič smo dejansko izvedli program na sami prireditvi, ne. Tukaj ni bilo nobenih skupnih vaj, tako da je bil to za nas res izziv, ker uporabniki je pomembno, da so navajene določene, sam vidimo, da je tudi nemogoče mogoče. Ne? Ja, in kakšen ponos je žareval iz vseh nastopajočih, ne? Ja, še vedno nas spremlja, tako da ko si te fotografije pogledamo, ne vem, ko so nove objave, rečemo v tem tednu še v Slovenskih novicah, ki je najbolj bran časopis v Sloveniji, ne, se zmerno nov podoživiš in vidiš, kaj zmoremo, če skupimo skupaj in tudi kako ljudje dojemajo, da jim je pomembno to vključevanje, da jim je pomembno, da imamo vsi pravico živeti, ne. Zelo pomembno bilo pa še potem po takih dogodkih še več stvari v dejanja spraviti, ne. A te fotografije, ki jih pa vidijo naši gledalci, so pa last avtorske pravice Varstvenega delovnega centra, te konkretno so strani naše zaposlene, ko se zelo rada slika, to je Polona Avdić, ki je pač vse tole zrihtala. In je tudi fajn gre, ne? Ja, drugače nam je pa še pomagal še Mitja Zakonjšek, da smo še po drugi verik dobili, tako da sam te so pač last VDC-ja, tako da jih to dajem naprej. No, tu v rokah pa držim povest Frana Levstika, Martin Krpan, ne? Ampak ta je malce drugačna, ne? Ni takšna, kot je on napisal. Vsebina, ja. Vsebina je takšna, čeprav, če bi jo mi pisali, pač ne bi odsekali glave, ne, ampak bi probali pač tega, ko je pač, ne vem, Brdavca, ko je negativen lik, nekako prepričati, da bi bil prijazen, ne, pa da bi ostal z glavo. Pa da bi ostal z glavo, tako da, ker mi smo pač na to prijaznost usmerjen. Ja, to je knjiga v lahkem branju, ki je pripravila naša mentorica, bom rekla Marta Klopčič, ki je drugače profesorca slovenščine, skupaj z uporabniki, zaradi tega, ker pri lahkem branju je zelo pomembno, da se preverja, ali je besedilo razumljivo našim uporabnikom, se pravi osebam z znižano intelektualno zmožnostjo razumevanja, in potem je knjiga nastala še tako, da je fotografije oziroma slike potem prerisala iz ene knjige naša uporabnica, tako da so tudi slike, avtorsko delo Marije Pirc, in vse skupaj smo potem povezali kot neko izdajo ob 40-letnici, ki je pa spet naključje ali ne, da pač nam daje neko moč, bom rekla zvitost po eni strani Martina Krpana, da bomo vse tele izzive, ko so pred nami, povezani zmogli, ne. In kdaj bo to predstavljeno? To knjigo bomo tudi v okviru 40 dogodkov za 40 let, 11. aprila predstavili v Zagorski knjižnici. Bom rekla, pa ne samo knjigo, ker vsebino najbrž poznamo, ne, ampak predvsem način nastajanja knjižice v lahkem branju in pa to, kako pomembno je, da s tem nadaljujemo, zaradi tega, ker veliko ljudi v Sloveniji mogoče ne more razumeti odraslega branja iz teh običajnih knjig. Otroška je pač otroška literatura, ko je pač prebereš, sam ne moreš skozi samo otroške knjige brati, in je pomembno, da se knjige tudi za odrasle spišejo v lahkem branju čim več. Zelo dobra odločitev. Špela, omenila si obletnico 40 let, če se ne motim, je častna pokroviteljica predsednica Slovenije, Nataša Pirc Musar. Tudi prireditve je bila. Tudi, ne. Zadnji dogodek menda, ne, pa na moj 60. rojstni dan, 10. septembra na Rudarju, ko jaz upam, ne, da bo šlo,
da bom lahko odlaufal tistih 60 km, seveda pa že zdaj zbiramo denar za varstveno delovni center, pa tudi za društvo ASPI, kjer so vključeni tisti z avtizmom. Na pol se bo razdelilo, ne? Kako boste pa to porabili, pa tako vaša odgovornost. Ne? Ja, za večjo vključenost. Tako, prideš, boš kaj trenirala, vem, da greš skoraj vsak dan na Hrostelovo štalo. 60 km sigurno ne bomo tekla. Ja, ker to tudi, kar vem, pri mojih letnih tudi za kolene, pa to ni več tako fajn. Ja. Tako da bom pa sigurno otekla nekaj pa tudi krogov. ekipa VDC bo tam, ne? Tako da, ne, mislim, da je torek to, ne. 10. september, sonce bomo naročili, tako da... Takrat se vidimo, ne? Ja. Če ne prej, no. Se verjetno se že prej. Ja. Špela, sva še kaj pozabila? Verjetno, ne? Ampak vse ne moramo se, bova še kdaj. Ja, hvala Igor, Ja, pa tebi srečno, tudi, ne? Pa hvala za tisto lepo priznanje, ne, ki sem ga tudi jaz dobil. Ja, ne. to pa seveda. Ja, hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.